V današnji večerovi videokolumni petka se bomo ukvarjali z denarjem, a žal, kot je to v Mariboru že navada, s tistim, ki ga nimamo. Zdaj že splošno znano je, da mariborska občina ocenjuje, da jo bo država letos prikrajšala za dobrih 34 milijonov evrov, kolikor manj denarja ji bo namenila za izvajanje obveznih nalog, kot izvajanje teh dejansko stane. Če vemo, da takšno stanje traja že skoraj 20 leti in da so celo vladni socialni demokrati v svoji volilni kampanji za lokalne volitve leta 2022 izračunali, da je bil Maribor pri državnem financiranju v tem času prikrajšan kar za 400 milijonov evrov, potem ni pretežko ugotoviti, zakaj vrtci in šole v Mariboru dobesedno razpadajo in zakaj se Mariborčani vozimo bolj po razdrapanih kolovozih kot po sodobno urejenih prometnicah. A je država vsaj konsistentna, če ne da za obvezne naloge, zakaj bi potem dala še za kaj drugega? In se je odločila, da leto za investicijsko vzdrževanje cest v Mariboru ne bo dala niti centa. Ja, prav ste slišali, niti centa. Da se kaj takega ni zgodilo še nikoli, je bil oster znani mariborski prometni strokovnjak Gregor Ficko in dodal, to je norčevanje, pa ne iz občine, ampak iz ljudi, ki tu živimo. Pa se norčevanje države iz državljanov na vzhodu države tu sploh še ne konča. Medtem ko iz regije na delo v Avstriji dnevno migrira že okrog 40 tisoč državljanov, še 10 let nazaj jih je bilo le 12 tisoč, bo za investicijski cikl na področju visokega šolstva v prestolnici šlo 500 milijonov evrov, univerzi v Mariboru pa namesto pričakovanih 280 le 126 milijonov, pri čemer jih bo država sama iz svoje malhe prispevala le 19 milijonov. Medtem ko se na načelni ravni vsi strinjajo, da je beg možganov iz regije nujno potrebno zamejiti in to takoj, v praksi torej počnemo prav nasprotno. Res je tudi, da tudi Maribor ni popolnoma brez krivde za takšno stanje. Ne nazadnje imamo župana, ki je v svojem drugem mandatu ostal popolnoma osamljen in brez političnih zaveznikov, ki bi mu pomagali odpirati vrata v Ljubljani. Tudi univerza bi morda lahko več projektov pripravila na zalogo, a ne glede na to, Maribor trenutno države ne terja ničesar, kar mu ne bi že tako pripadalo. Je pa kot drugo največje slovensko mesto, trenutno prvi vsaj po enem, zapostavljenosti. Kako dolgo še?